Čeprav se Direkcija Republike Slovenije za vodenje investicij v javno železniško infrastrukturo ter občina Mirna in predstavniki civilne inicijative aktivno dogovarjajo o novi lokaciji, so se krajani zbali, da so pogovori prekinjeni. A se je skazalo, da gre za gradnjo povezovalnih jaškov. Kljub temu... Zagotovil, da tukaj bazne postaje ne bo, nimamo. Upamo pa, da bo investitor prisluhnil našim predlogom in da bo ta bazna postaja na novi lokaciji. Predstavniki civilne inicijative so predlagali dve novi lokaciji. Dve lokaciji, ki smo jih predlagali, so na vhodu v našo vas iz smeri Mirna in pa na območju Peskokopa Kremen. Glavna težava pri izbiri nove lokacije je sicer višina stroškov, ki jih bo povzročila predstavitev bazne postaje, dodaja Darčar.